Psalem 37. Četrta vrstica naprej. Oziroma, dajmo že tretjo. Zaupaj v Gospoda in delaj dobro. Prebivaj v deželi in se pasi v zaupanju. Razveseljuj se v Gospodu, pa ti bo dal, kar želi tvoje srce. Izroči svojo pot Gospodu, zaupaj vanj in On bo to storil. On bo dal, da tvoja pravičnost zasije kakor luč, tvoja pravica kakor poldan. O čem Božja beseda pravi? Kaj nam bo dal? Kar želi tvoje srce. Danes govorimo o željah srca. In vidno, da se tu jasno kaže, kaj Gospod pravi, da ti delaš in kaj Gospod pravi, da On naredi za tebe. Torej, v redu. Se pravi jaz, Gospod. Mislite, da je vseeno, če vloge zamenjava? Če jaz rečem, kako sve, če bi ti naredil to namest tebe? Jaz bom pa namest tebe. Aha. Kaj bi to funkcioniralo? Je to eno in isto? Ne bi šlo, ne bi šlo. Najprej bi želela podariti, ker imam zelo na srcu, ker Gospod želi, da to podarim, ker sem ga včeraj to posebej vprašala, da mu je mar, kar si želiš. Gospod želi, da veš, da mu je mar, kar si želiš. Ker je veliko bilo, ste že kdaj slišali, Gospod poskrbi za potrebe, ne pa za želje. To v mojem svetem pismu ne piše. To ni srce našega Gospoda. Božja beseda, odvisno koliko časa bomo danes tu, ne, do katerih večernih, nočnih ur, lahko čez celotno Božjo besedo vidimo, da je Božje srce je za nas. In koliko ljudem je Gospod rekel, priti k meni, povej mi, kaj si želiš. Komu se hitro spomnimo? Ja, se pravi, Jezus v svoji misiji, v stari zavezi se spomnimo. Ko so želeli jesti Izraelci. Tako, so želeli meso, niso želeli samo mane. Salamonu prosi, kaj na tvojem srcu. Ali pa raduj se v Gospodu in Gospod podal po želji tvojega srca. Tako. To je ta gostica, tako, ampak jo je, tudi je povedala iz srca, ne, iz napisano super. Okay. Se spomnite, kolikrat je kralj Ahasver, ko je kraljica prišla pred njega, kaj je vprašal, kaj je na tvojem srcu, kaj si želiš, kraljica Ester. Skratka, čez celo veliko stvari v odnosu, Gospod, David, skratka, da ne bomo zdaj tu preveč kampirali. Božje srce je za naše srce. Se pravi, Božje srce ni srce sterilnega očeta, ki kljuka potrebe svojih otrok. Važen, da je previd, pa da ni lačna, pa da ima streho na glavo, pa da, me razumete, ostalo pa, ko ti manjka, znajce v življenju. Ne? Naš oče Bog je dober. Ne? In zato je tako pomembno zaupati, zato je velika stvar, sem želela eno vrstico predati, past se v zaupanju, ker človekovo srce v naravnem ne zaupa. Ne? Človekovo srce naravnem držim sama. Tudi, če sem šibka in nemočna in se velikokrat izkaže, da jaz sem naredila zmešnjavo,
Ampak še vedno bolj, da držim jaz, kot pa da prepustim Bogu, ko pa ko bo pa pol, ne? Pol se pa zna zgoditi hudo. Ne? Ampak Božja beseda tu, zato bomo šli čist po vrsti. Najprej bi rada, da razmišljamo o željah. Če bi tu bili med sabo zelo iskreni, ne? Pa vsak ima neko mejo, dokot se odpre. A ne? Ampak rečemo, da bi bili čisti iskreni in da povemo res, kaj si želimo, kaj to pove o nas. Ogromno, je to res? Zato je, ker želja razkrije status, kjer mi smo. Razkrije moj značaj in razkrije meje moje osebnosti. Se strinjate? Če je moja želja, da jem in pijem in zadovoljujem toliko in toliko mojih človeških potreb, kaj kaže to na mojo osebnost? Ne zanima me nič druga, ne zanima me osebnost na rast, ne zanima me, da bi lahko drugim kaj pomagala, ne zanima me. Razumete, jaz želim jesti, piti čips, biti na mojem kauču, želim jesti sladoled, želim še par takih stvari in to je to. Kaj to govori o meni? Da je moja oseba piščančje majhna. Je to res? Da ne vidim ne levo in ne desno. Da svojo osebnost sem zreducirala na par človeških mesenih potreb. Da več, ko imam zdaj tega, bolj se temu predajam, ne vidim ne levo, ne desno. Zdaj pa druga stvar, se pravi, zakaj Gospod najprej ne reče, Marija, dam ti, kar želi tvoje srce. Potem se boš pa ti od mene, o meni, v meni razveseljevala. Bi ti to bilo na blagoslov? Bi to bilo meni na blagoslov? Daleč od tega. Zato je, ker moj skop naravnih želja, ne da poznam veličine Gospoda, je nevredno človeškega življenja. Človek je tako mejhen v svojem naravnem bitju, v svojem padlem stanju, tako izključen iz sfere življenja in vsega, kar je mogočno v nebesi, da so vse naše želje zreducirane na skoraj animalističen način. Ne? Skoraj si tako kot vsa živa bitja živalska. Greš na reprodukcijo, greš na to, da nisi žejen in lačen, osnovna varnost, zdaj pa odvisno od še nekih drugih, bi človek rekel, naravnih tendenc. Ne? Ali sem popadalna in hočem še vaše delo, ali sem bolj pacifist, pa se držim po sej. Me razumete? To so, ampak vse na animalnem nivoju. Je to res? Okay. Vse, kar je pa tist, kar je več, je pa iskanje v prazno pod vplivom duhov tega sveta. In so različni spiritualisti. Ne? In Božja beseda pravi, da delujejo duhovi v zraku, ne? Ki jih potem tudi človeški um polovi na tak in drugačen način. Zato Božja beseda Jezus jasno pravi, nihče ni očeta videl. Boga ni nihče videl. In z mojimi še tako divjimi željami, če si jaz iz mojega naslonjača razmišljam, še vedno živim v mehurčku svojega omejenega majhnega življenja. Zato Oče Bog, ki želi izpolniti želje našega srca, želi izpolniti želje, prave želje. Zato začne, rada bi še nekaj povedala. Ko razmišljamo o željah, je zelo pomembno vedeti distinkcijo med željo, ki vemo, da je prazna, in željo, ki vemo, da je uresničljiva. Ločite to pri sebi. Nekaj teoretično bi si želela, ampak vnaprej rečem, to ni mogoče. Imate take želje? Ja?
ker rečeš, ja, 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 to je, in temu rečemo fantazija. A je to, se vam zdi, da je to korektna beseda? Ne? Se pravi, je neka teoretična želja, ki bi rečeš, vse bi bilo res fajn. Ampak želja, ki ni povezana s tem, da mene pripravi h korakom, da stopim do tja, je nekaj, kar je za mene iluzija. Ne? Se pravi, fino bi bilo, zdaj bom povedala nekaj zelo brezveznega, da bi jaz kupila kukove otoke. Ne? In kupim vse kukove otoke in naredim tam super rezervat in potem vas vabim. Ne? Na božje šole, na toplice, na eno in drugo in si mislim, to ne bilo slabo. Jana, bi prišla, če dobiš tako vabilo z avionsko karto, vse to, ne bi rekla, lej, nimam časa za le prihodnih 5 let za to. Ne? Ampak ali jaz delam načrte v to smer? Niti najmanj. Ker se mi v tem hipu to zdi povsem nerealno. Je to res? Če imam pa željo, kjer željo pa lahko rečem, da pa imam, ki bi si pa lahko uresničila. Ja? Jaz imam. Povejte ji. Ne, jih imam več. Povem se. Ja, razumem, to nam bo povedal. Moj šotr cel služu gospod. Ok. V redu. To je dober primer. Se pravi, če prevedemo to v drug jezik, kdor to ne ve, kaj to pomeni, se pravi šotor, se pravi področje njenega življenja, njena družina, da služi gospodu, vsi tisti, ki gospoda ne poznajo, da bi ga spoznali. Ali se ti zdi to realno? Ja, se mi zdi, ker je skladno z Božjo voljo, ker gospod želi. V redu. Ali tvoja želja, ki se ti zdi realna, te spodbuja k določenim dejanjem? Ja. Kaj pa je dejanje? Med drugim tudi v redu. Ok. Se pravi, nekaj, kar veš, trenutno tega danes ni v vidnem, ne? Ampak je pa to tvoja obljuba, je tvoja želja in ti tudi delaš določene stvari proti tem, ki veš, da je Božja volja, da ti pri tem sodeluješ. Ok. Zelo je torej pomembno, da ko ločimo o želja, ko Gospod govori o željah srca, da ko nam Gospod da željo, vse potem bomo šli do tega, kako do tega pridemo, ampak da damo Gospodu željo, da jo on izpolni. Kaj ti? Obstaja tudi želja, ki je vezana z upanjem, se pravi, pričakuješ, da se ti bo izpolnila in Božja beseda pravi upanje, ki odlaša. Kaj se pol naredi s srcem? Bolno. Naredi srce bolno. Se pravi, srce se lahko utrudi. Ne? In potem rečeš, brez veze, to in to. Danes je čas apatije. Generalno je čas apatije. Jaz za vsako, ko se srečam z mladimi študenti, ko pridejo k nam ali in kaj predavam, jaz sem vedno znova presenečena, kako nimajo motivacije v sebi. Ko jih vprašam, lejte, če bi vam dala katirokoli priložnost za službo, kaj bi vi želeli pri nas delati? Ali pa katirokoli drugo delovno mesto, še nisem konkretno slišala nekoga, ki bi rekel, ampak tole bi si pa želel. In če mi vi date priložnost, bi se to in to potrudil. Ne? Se pravi, in potem, ko razmišljam, zakaj, moram reči, da sem ful, na začetku, ko sem to doživela, se mi je zdelo, a je to možno? To so mladi ljudje, zdravi in to, ko da govorim mrtvim ljudem. To je, nič ne primeš, tam posedeš, tam sedi, nima želje, ne zmrda, kašele, da bi kaj dal na stran za to, da gre k tistem. Me razumete, neka motivacija, neka ognjevitost, se pravi, lej, pripravljena sem se povedala temu in temu in temu, ampak pa vam pridem. Do tega. Me razumete, to je tisto, kar je Božje. Gospod je rekel, da je on, ko je gledal na naš plen, na nas, kaj bo dobil, je delal korake, ki so bile silno neprijetni, so bili grozljivi koraki, mučenja, uničevanja, ampak je pa videl Borisa.
A ni to res? In vse nas. In je rekel, za veselje, ki je čakalo pred mano, je trpel poniženje in sramoto in smrt. Ne? Za to nagrado, za to, da se to izpolni. In v tem času, Božji ljudje dragi, naš oče reče, ne biti živi mrtveci, če imate očeta na svoji strani. Ampak fora je potem, zakaj je... Jaz sem pa razmišljala pred gospodom, zakaj nimajo želja. Se, govorim zdaj za te mlade, ki sem jih podsrečala, ampak nasplošno vidiš ljudi, da je neka apatija, ker preprosto te vizije nima v sebi. Ne ve, kaj je možno. Ne ve sploh, kake priložnosti so. Pravzaprav, me razumete, naslikaj nekaj. In kaj pa lahko, če imaš praznino v sebi? Ne veš, kaj bi sploh lahko naredil. Zato Božja beseda pravi, razveseljuj se v meni. Ali druga v angleščini je beseda delight. Ne? Delight yourself in the Lord. Naš prevod, ne vem, če imate vi kak drug, moj pravi, razveseljuj se. In jaz sem šla potem gledati, co pomenke te besede in pravi, tvoje veselje naj bo v meni, tvoj užitek naj bo v meni, tvoje zadovoljstvo naj bo v meni in tvoje, naj te Gospod navdušuje. Ali druga beseda, se spomnite v Jezusu Kristusu, ko je veliko krat je delo te in te in te čudeže, kaj Božja beseda pravi in ljudje so se čudili. Ne? V angleščini je ta beseda they marveled. Se pravi, oni so bili tako ushičeni in ko sem jaz to preučevala, sem rekla, Gospod, sem bila prav pred molitvijo Gospodu, sem rekla, prosim te za milost, da se znam na tabo navduševati. Ker to je ključ za spremembo srca. Sterilen odnos je, jaz vem, da je pripoznam, da je, ampak preprosto ne vpliva na mene. Medtem, ko če sem pa jaz navdušena, si predstavljate, športne navdušence, kaj naredijo? Ko živali tam razgrajajo, plačajo, da gre v Barcelono, da gre v, ne vem, ne klub, trenutno pozna mene ljudi, ko so veliki navdušenci za Barcelono, plačajo karte, plačajo članarino za klub, tam navijajo, kričijo, ker, kaj ima od tega? Ampak izraža to navdušenje in to navdušenje jih stimulira k določenim reakcijam in oni najdejo neko svoje zadovoljstvo v tem navdušenju. Živost. Tako? To je živost. Tako. In hkrati med sabo se te njihovi feni, ne, tudi potem povezujejo in tako naprej. Zato Božja beseda pravi, jaz imam srce za tebe. Živi, polno življenje. Prebudi se v notranjosti, v tej želji po vsej lepoti, po mogočnosti življenja v polnosti. Ne živeti primitivno, malo, animalno, brezvezno, dolgočasno, malo življenje in za tistimi željami, ki so lepo, vas prosim, na debilnem piščančjem nivoju. Razumete? Še inteligentna kura ne razmišlja tako. Je to res? Samo okolj svojih treh zrn in še to se je treba boriti za ne vem kaj. Medtem, ko če smo mi ustvarjeni z duhom veličastva, z grandioznim očetom, ki ima za nas mogoče načrte. Zato on reče, poslušajte njegov glas, otrok moj, sanjaj z mano. Sanjaš pa tako, kako lahko sanjam nekaj, Božja beseda pravi, kar v človeški um ni prišlo, kar pred oči ni prišlo, ni prišlo ne v uho, kako naj vem to, če nisem nič videla, če nikoli nisem o tem slišala, če moje srce ne pozna, se pravi, najprej moraš videti to veličastvo, zato da te sploh
da imaš lakoto potem, da se odpreš v tem, da se spomnite, če ste kdaj prišli v popolnoma novo situacijo ali pa se ti odpre nova dimenzija. Ne? Nekdo, ki je doma pri treh kurah, eni kravi, celo življenje se vrti, pa pride v neko mesto. Ne? In reče, lej, to ima pa gledališke predstave, to pa lahko, to, to. Kaj se ti naredi? Odpre se ti dimenzija bivanja, razmišljanja, načina življenja, ki je nisi poznal. In to je današnji klic našega očeta za nas. So dimenzije v Jezusu Kristusu, ki so neskončno velike in ki so dane za nas. Zato ne hodimo okoli malosti življenja. Zdaj pa fora je pa v tem. Če bi, si predstavljate, zdaj ne vem, če bo primer dober. Svete, da jaz večkrat primirjam ta tam moj spodnji duplek. Pa smo ne vem, če sem še tam bila, ampak tako se mi zdi malo zabavno. Si predstavljate, da sem, ali pa da ne bom želiva, ker ne želim biti, da sem doma tam v galicijski krtini. Okay. Se pravi, galicijska krtina, imam svojega malega krtka, imam svoje mravlje, tam kopljem po tistih zrnih, jem moje deževnike, jem polže, skratka, živim. In kaj potem ti potem pa pride vse mogočni Bog in reče, Vanesa, povej, kaj želiš, da ti dam? In jaz vse, kar poznam, so moji polži, moji deževniki in moja krtina. In rečem, vsega mogočni Bog, želim, da bi bil moj krtek zdrav. Pa da bi imela več polžev, ko sem časih lačna, ko jih jem premalo. Pa da bi deževnikov več prišlo. V Jezusovem imenu, amen. Kaj pravite, in to bi bile želje mojega srca. Ker je to vse, kar poznam. Me razumete? Zdaj pa Božja beseda pa pravi, zdaj pa pridi in spoznaj dimenzije, ki so v tebi, da imaš pa ti dar pisanja, da imaš dar konceptualnosti novih projektov, da si pa lahko zamisliš razvojne stvari na nove stvari. Srečem, ko pa je to? Me razumete? Zato Oče reče, pridi k meni, občuduj mene. Razveseljuj se nad mano. Poglej, kdo si v Jezusu. Zato bomo zdajle to počeli. Čist praktično bomo to počeli, to, da bomo. Bi pa vmes samo povedala še eno drugo stvar, ko se mi zdi pa tudi zelo pomembna. Vse stvari originalne so pri Bogu. In ni nobene stvari, ki bi bila, da ne bi bila sprevržen original. Zakaj? Ker Satan ni stvarnik. On si ne more ozmisliti nobeno originalno idejo, da ne bi bila sprevržena od Božjega stvarstva. Ne? Se pravi, kaj pa željo, ki jo je Gospod dal človeku, zakaj je dal željo? Zato, da se napreduje. Točno to! Brez želje ni rasti, ni napredovanja, ni širjenja, ni rodovitnosti. Kaj postaneš? Postana voda, postaneš dolgočasna gniloba, stagniraš. Želja je ta pomeni, ki odpiraš, imaš svežino, odpiraš krila, poletiš, odkrivaš nova področja. In kaj pravi, kaj na začetku, lepo vas prosim, veste, da moramo to prebrati. Kaj je Gospod rekel prvemu človeku? Bog jo je blagoslovil in je rekel, bodi ta rodovitna. Se pravi, to, kar imaš, razmnožuj, poseljuj, množi se, napolni ta zemljo, podvrzita si jo, gospodujta v morje, se pravi, poglejte dimenzije, morje, nebo, živali po celi zemlji. Kaka dimenzija je, ki kliče tebe? Ta dimenzija kliče tebe. Naj noben ne misli, ampak ne mene. Tebe kliče, ker si ustvarjen po Božji podobi. Pa ne rečeš, pa ne mene, ker sem že v teh letih, ali velikih, ali malih.
Nima veze to, pa nima veze ne spol, pa nima veze ne socialno in ekonomsko in preteklost in karkoli, nima veze, zato ker je Bogu vse mogoče in je odvisno od njega. Kdo izpolnjuje želje? Aha, kaj je njegov limit? Ni. Kaj pa je moja naloga? Da se navdušujem nad njim. Ker potem, ko se navdušujem nad njim, potem rečem, lej, to je možno. Si predstavljate? Ne? To je možno. Se pravi, se ena vaška deklica poroči z enim avanturistom, v dobrem smislu avanturistom. Ne? V smislu, da potuje po svetu, da ima možnosti to in to. Kaj dela? On jo razširja. Je to res ali obratno? Ni to res. Če imaš sam mejhne kabaride in si z nekom in se pustiš razširiti, ta druga oseba ti predstavlja, lej, pa gremo v galerijo, gremo v muzej, gremo poskusiti neke nove stvari. Kaj se naredi v človeku? Pride nove ideje, domišljija se razvije, konceptualno se razvije. Kognicija v povezavi z umetnostjo, z vse te oplemeniti, razširja, da tudi ti v sebi potem najdeš stvari, ki ti jih je Gospoda oziroma jih odpreš. Se pravi, ko pa hudič obrne željo, jo pa obrne v kaj? V? Nasprotje to pa je? Je poželenje. Okay? Božja beseda govori veliko o poželenju. Zato religija ne loči želje od poželenja. Vse, kar si želiš, Gospod, moraš dati na stran. Ne? Zdaj je, ker bodi vesel, če ti Gospod najnujnejše potrebe zadovolji. Ostalo? Ništa. Sivo, črno, to so barve, ki so Božje ljube barve. Ampak to ni Bog, ki ga mi poznamo. Naš Bog ima cvetlice v vseh živih dimenzijah, barvah, vonjavah, teksturah. Ravno sem včeraj opazovala te naše rože v Galiciji, ko so tako barvite. Ni odtenka, poglejte, obrobe, mejhnosti, velikosti, kakšne teksture so to, svoj način življenja, kak se odpre, kak je to simbioza z drugimi živimi biti, za čebelice, za vse eno drugo. Se pravi, popolnost v vsem. In rečte mi, da je ta Bog siv. Je to res? In rečte mi, da smrdi po zatohlosti. Zaradi je, ker vse, kar lahko po naravi, poglejte morje, ali zatohlo, a vibrira narava s čim, z vsemi vonjavami, kaj si lahko zamisliš, kadar je zdravo in je sveže in je novo, drugo je kadar razpada in to. Ni to res? In vsa ta dimenzija lepote je v Bogu. Poglejte, vse sadove, ki jih je on dal za človeka, šele zdaj mi prihajamo, da bolj, ko je prefabricirano, manj je zdravo. Ne? Prej pa imaš eno jabolko, pa en snikers, pa vsi otroci bojo zagrabili snikers. Ne? Zdaj nam prihaja do tega, poglejte, kaka so sadja, če so zdrava in na. Ne? Diši. A je dobro ali ni? Z vsemi kategorijami okusa, če želiš zelo sladko, ješ eno zrelo smokev, recimo. Če želiš manj, ješ eno kiselkasto jabolko. Me razumete, v vseh dimenzijah okusa. In rečte, da je naš Bog brez okusa. In poglejte, kar se tiče glasbe in kar se tiče zvokov, koliko različnih zvokov, ne? Ko smo bili prej v frekvencah in vse te stvari, na vseh dimenzijah, se pravi, vse to je v polnosti Gospoda. Ne? Kaj se zgodi, ko želja pade, oziroma kdaj pade želja v poželenje in zakaj to ni isto? Božja beseda govori, poglejmo to. To se mi zdi zelo pomembno, da naše srce ve, da ve, da je želja prihaja iz očetovega srca.
Zato, da če ima kdo kakršnikoli religiozno navlako na sebi, da je Božja resnica dvigne. Zato je, da nas Božja beseda napolni za polnostjo bivanja. Božji otrok je poln Božjih želja. Ker te želje ga spodbujajo k tem, da gre levo in desno, da gre naprej, da poseda, da se dviguje, da se obnavlja, da širi krila, da a ni to res? To dela Božja beseda. Ok, se pravi, dajmo prebrati prvi Janez. Prvi Janez govori o poželenju. Hmm. 2.16, ki reče, ne ljubite sveta in tudi ne tistega, kar je v svetu. Če kdo ljubi svet, v njem ni očetove ljubezni, kajti vse, kar je v svetu, poželenje mesa, poželenje oči, napuh življenja ni od očeta, ampak od sveta. Svet in njegovo poželenje mineta, kdor pa izpolnjuje Božjo voljo, ostane vekomaj. Se pravi, govorimo o željah, ki so iz očeta in je nekaj, kar je iz sveta. Kaj pa naredi ta iz sveta? Poglejte, razlika iz tega je, kdo to izpolnjuje. Če izpolnjujem jaz, je iz sveta. Če pa daš, se razveseljuješ v Gospodu, ti pa onda pride pa iz nebes. Božja beseda, to je velika stvar na veliko naših področjih življenja. Dokler držim jaz sama, so to človeška dela. In človeška dela, kaj Božja beseda tem pravi? Da so to dela smrti. Božja beseda pravi, kdor se zanaša na sebe. Ne? Da je to, da si na ravni zla in smrti. Zato, ker pravi, eden je, ki je dober. Ne? In ko postiš, da on dela za tebe, potem spustiš in nebesa dela je za tebe. Iz v svojega življenja povem, da je to najtežja stvar, spustiti. Zato je vrstica pred tem, ko smo brali, pasi se v zaupanju. Večkrat sem vam povedala, ampak je to še vedno v meni, ko sem bila v veliki stiski in sem na Cipro Gospoda sprašvala za odgovor za mojo situacijo, mi je rekel, Vanesa, miruj in vedi, da sem jaz Bog. Sva lahko malo bolj praktična. Se jaz vem, da si ti Bog. Zdaj sem pa tu, dejma malo midva konkretne korake. Kaj sem jaz zdaj želela s konkretnimi koraki? Dej mi listo, kaj moram jaz narediti. Naloge. Lista bi se meni zdela zelo praktična in me verjamte, da bi se z njo zelo pregrizla. A vete, tudi če bi bilo zelo na težko, bi se jaz zelo pregrizla, ker se znam pregriz čez kake situacije. A ni to res? Če pa reče, spusti in zaupaj, ko pa je to? A ste že kdaj slišali kaj takega? Ampak ravno v tem, ko spustiš, se paseš v zaupanju, Gospod dela. To pa brez zaupanja ne gre. Ti moraš osebi res zaupati, da si pripravljen kar se spustiti. Je to res? Se pravi, zaupati moreš, da misli, kar reče, da je dobro, da ima dober načrt z mano in da je zmožna. Ne? Sej jaz se lahko mojmo Patriku vržem, pa me ne bo mogel pareti. Pa bi si recimo želel, ni to res? Zdaj, ko pa veš, da si ti Bog, zato je velika stvar, tudi ne, vsak ima svoje situacije. In tudi, ko se nam zdi zelo nepraktično,
Ko Gospod reče, spusti in zaupaj, se nam zdi časi zelo nepraktično. Težko pa naša civilizacija hoče nekaj dodati, hočeš nekaj prispevati, hočeš nekaj, jaz hočem nekaj narediti. Ljudje si hočemo zaslužiti v naravnem. Ne? In ljudje mislimo z dobrimi deli, z takim prizadevanjem, ampak to je vse raven tega sveta, me razumete? To je vse uporništvo do Boga, ki je dober. Ko prideš do tako ko rečejo Angleži bottom line, ko prideš do srčike, kaj te matra, je upor do Boga. Upor do Boga, ki rečeš, ni res, da je samo Bog dober. Tudi jaz sem dobra. Ni res, da je lahko samo Bog dela dobra dela. Evo, tudi jaz jih delam. Ni res, da samo on zmore. Tudi jaz zmorem. Ko daš vse plasti dol, potem prideš do osnovne človeške padlosti, ki reče, Bogu ni res. Ne? Ni res. Ko pa zato Božja beseda pravi, Jezus odpre zelo resnico in pravi, zakaj ljudem, ki so se mu upirali, pravi, zakaj mi ne morete verjeti? Zakaj ne sprejemate moje besede? In rečete, a potem reče, zato, ker ne morete slišati moje besede. Kaj pomeni? Mislite, da so oni bili vsi gluhi v naravnem? Ampak, ker so oni imeli svoje že izoblikovano mnenje v svojem srcu in ko je prišla Božja resnica in pravi, jaz govorim za resnico, vi pa mi ne verjamete. Zakaj? Ker vam je udomačena laž. In ko te pride resnica, kaj potem jaz rečem? Se ne strinjam. In ko se ne strinjam, potem Božja beseda v meni ne more roditi sadu. Ta duh uporništva je ključen duh, zakaj se tok človek oklepa svojih del, pa svojih zmožnosti, ker noče pustiti Bogu. Ne? In zato Jezus pravi, vi, ki ste hudobni, reče očetom, naravnim očetom, pravi, vi znate devati dobra dela. Zakaj mi je rekel, da so hudobni? Pa mislite, da so bili tam društvo morilcev, društvo posiljevalcev, društvo kradljivcev. To so bili najbrž ugledni judje. Pa mi je rekel, vi, ljudje, ki ste hudobni. Kaj pravite? Ker vse, kar je zunaj Božje dobrote, je iz, poglejte zdaj pa to, kaj pa pravi to, Božja beseda? Ta, sam ne vidim, kje sem si to napisala. Ja, to je pa Janez 8.44, zdaj pa smo v Janezu, evangeliju po Janezu, prej smo bili v listu, 8.44, in reče, zakaj ne razumete mojega govorjenja? Ker ne morete poslušati moje besede. A ste že kdaj bili s kakšnim človekom, ko ste sam povedali Božjo besedo, pa je znorel? Ja? Na zelo prijazni in spoštljiv način. Če si pa začel govoriti o tem, ekonomija je grozna. Vete, razpad Evropske unije. Jaz mislim, da te ljudje brez službe kratko, pa poleg tega, vete, te, da ozonska plast, pa to, in to jaz mislim, da ima raka dobil, pa to človek normalno sedi, normalno posluša, celo pokima, je, sodeluje po govoru, doda še morda odtenek temnejše barve k mojemu razpravljanju. Ko pa poveš Božjo besedo? Lahko pa nekdo, ki ima sicer nek pacifističen življenjski vzorec, zarohni tako, da misliš, odkud pa to? Božja beseda pravi, zakaj ne morete razumeti mojega govorenja, ker ne zmorete poslušati moje besede. Znova podarjam, ni to, da so oni imeli slušne aparate, ki tist dan so bili brez baterije in niso delali. Govori za isto frekvenco srca,
z strinjanjem in ne, Božja beseda pravi, kdor sliši glas Sina človekovega, ga prikliče v življenje. To pa pomeni, da ga slišiš in se odzoveš. Ta klic ima ja v tvojem srcu. Ne? Vi pa ste od svojega očeta hudiča in hočete uresničevati njegove želje. On je bil od začetka morilec ljudi in ni obstal v resnici, ker resnice ni v njem. Kadar govori laž, govori iz svojega, ker je lažnivec in oče laži. Toda, ker govorim resnico, mi ne verjamete. Ne? In to je, vidiš, zelo v praktičnem življenju, kak je to res, da resnica ljudi zrevoltira. Veliko bolj, kot če jim govoriš fantazije. Ne? Rečeš, jaz sem danes videla rozastega pujsa z rdečimi mašnami, a res, ne, smislim, dobro, malo fantazira, ampak ok. Ko pa rečeš Božjo besedo, ne, je pa to panika 100 na uro. Poglejte, zato je tako pomembno, da imamo v srcu postavljeno. Obstajajo želje. Naš oče Bog ima želje. In mi ustvarjeni po njegovi podobi smo ustvarjeni, da imamo želje. Ne samo potrebe, da imamo želje. Zato, da nam očka Bog želje izpolnjuje. Ne? S tem vemo že po človeško, če si nekdo nekaj želi, pa ti imaš to možnost to dati, nekoga, ki imaš rad, in pa se on to razveseli, pa si ti vsaj tok razveseljen kot on, ki si ga razveselil. Zakaj bi oče Bog bil prikrajšan tega veselja? Zato je, ker se je religija odločila, da je on kaj? Da je strog, da je siv, da ga, ne, da ga to ne zanima, da je oddaljen, da je to in to. On, Božja beseda pravi, da ima on očetovo srce in da je v njem izvir vsakega očetovstva na nebu in na zemlji. Se pravi, on je avtor skrbi in ko berete staro zavezo, recimo Ezekiel in to in to, in ko pravi o Izraelem, pravi in Efraima sem vzel in tiste sem nežno vodil in prilagodil sem tistim najšipkejšim. In ko vidiš ta skrb, to materinsko skrb, hkrati pa reče in z mogočno roko sem jih branil, to je pa ta očetova skrb. Ni to res? Se pravi, naš oče Bog ima to nežno skrb, da jagnečka ta zadnjega bo pršil, pa ga bo obvezal, pa ga bo hranil. Se spomnite, ko je v Ezekielu pa govoril, mislim, da Ezekiel, ki pravi, in videl sem te, kako si brcala v svoji krvi in vsi so šli mimo tebe, govoril Izraelu, jaz pa sem pršil in sem te očistil, soljo namazal z oljem, da si postala lepa, s kraljevim dostojanstvom. Ne, in vidiš hkrati in to nežno materinsko skrb in hkrati ta očetov ponos, kak hoče svoje hčire nekaj naredi, da je lepa in polna dostojanstva in kak je uspešna in eno drugo. In to je vse Božje srce. In to je za tebe, si predstavljaš. Zato si nikoli ne smemo pustiti ta sterilen odnos. Ne razumete sam, da živiš tak, ne? Da nekog prideš čez življenje. Sanje se od Gospoda. Je to res? Božja beseda govori, da on deva vizije in sanje in vse to se pravi, hudič je to. Ne, se pravi, iz blagoslovljenih sanj nastane nočna mora, ko zame hodičo roke. Ne? Iz želje, ki prihaja iz očeta, nastane nekaj, kar reče, mi bomo sami zadovoljili po principih tega sveta in nastane poželenje. Ne? In Božja beseda pravi, da vse to mine. Ne? Zdaj pa pogledajte, kako še vemo, iz Filipljanom, potem pa gremo se razveseljevati v Gospodu. Filipljanom, četrta glavje, šesta vrstica, poglejmo, kaj nam Gospod pravi. Nič ne skrbite, ampak ob vsaki priložnosti izražate svoje želje Bogu. Kaj vam to pove? Da Bog želi, ne samo, da želje imaš, ampak ti jih želi slišati. Ne samo taksativno,
A ni to fajn, ko prijeti očetu Bogu in skupaj sanjaš? Jaz sem to delala včeraj zvečer in se mi je zdel neskončno fajn. Ker sem, nekaj sem sama razmišljala, pa sem rekla, zakaj bi jaz to sama razmišljala? Rečem, oči lej. Mojemu nebeškem očetu, moj naravni oče je v Egiptu. Hvala gospodu se vrača. Rekla, le oči. Jaz si pa mislim to tak in tak. Kaj pa ti praviš na tole mojo idejo? A veš? In začneš sanjati. Ni to res? In začneš sanjati skupaj z njim. In kaj je meni najbolj fajn? Ker on sanja z mano. Ker mi je vedno še moje sanje razširil in ni zožaj rekel nesa preveč. Nebeška ekonomija tega ne prenese. Nimam resursov za to, da bi ti to izpolnil. Posumeš? Ni časa za to. Skratka, nikoli ne reče too much. Ampak reče, a sam to? A si pomisla še na to dimenzijo? Pa rečeš, točno, deva dodati. Ne? Kaj pa, če bi na to in to in to sta? Rečem, mega, sploh nisem na to pomisla. Pa razumete, to je zelo pomembno, ne držati stvari za sebe in hkrati misliš, kdo ve, kaj bi on mislil, če bi vedel, da si jaz to želim. Kako? Bizarno, mislim. Sem Tani naši nikoli to ni prišla misel, ne? No. Kaj se dogaja? Časih pa izraza željo gospodu, pa ti on pokaže neko drugo pot. Pa rečem, mega dobro, da si mi pokazal, kako brezveznost sem jaz tole razmišljala, ko je ta pot toliko boljša. Ne? Zato Božja beseda pravi, ob vsaki priložnosti, se pravi, nimaš spisek želja pred Božičem, ali pa pred rojstnim dnevom, ali pa enkrat na mesec. Kaj Božja beseda pravi? Ob vsaki priložnosti. Ob vsakvi priložnosti, kolikrat na dan. Izražajte, to je tudi zelo velika stvar. Zelo velika stvar. Si predstavljate, kakšen zakonski par, deta si videla to predstavljati, kak je vajno zakonsko življenje polno navdušenja in vse plameni, ampak ne komunicirata. Ker Tanja, ti nenehno misliš, da Boris ve. Da Boris ve, kaj ti misliš, kaj si želite, da brez veze sploh govoriti, vse ve. Boris si pa misli, vse tako ve, ona ve. In ni komunikacije. Povejte, koliko ljudi je prevaranih, vse Bog tak in tak ve. Meni so že prišli ljudje, ko so rekli, sem prav začuden, ena oseba je prišla, ko se je nekaj pripovedovala in je rekla, sem šokirana, ti se takle z Bogom ogovarjaš. Je rekla, jaz pa nikoli, Božji otrok, ne? Je rekla, jaz pa nikoli, vse jaz vem, da Bog vse ve. Meni se to sploh ne zdi potrebno, da mu jaz kaj povem. Vse on tako vse ve. Ne? Kaj Božja beseda pravi? Izražajte. Ne? Ni dost. Kak odnos je to steril? Bog vse ve. V tem primeru, Boris vse ve. Kak bi se ti to zdelo, da ti nikoli nič ne pove? Že to, da si vzameš čas, pa kramljaš, pa ustvarjaš odnos, Bog je govoreče bitje, lepo vas prosim, to ni strela z vso močjo. Veliko ljudi si predstavlja res kot neka moč, brez osebna moč. Sicer ful inteligentna, kibernetsko vse obvladuje v nulo, ampak hkrati neosebno si predstavljate. Ampak, ko pa je, se vam zdi zabavno, ampak vam povem, da dosti ljudi mi to reče, no? Zlo govorijo o energijah, ona je dobra energija, močna energija, vse en, koliko mu je ime, vse eden, tak, lahko mu je ime, tak in tak, neki je pa gor. Medtem, ko Bog ima ime, ne? On ima osebo, ima svoje čustva, ima svojo voljo, ima svoje odločitve, je, ne? Vse to je on kot oseba. Zato Božja beseda pravi, da izražamo. In ko izražamo,
Ne? Če pride mali otrok k tebi in ti reče, lahko reče v polomnem jeziku, lahko reče to, pa se ti zdi dragoceno, ker ti hoče izraziti, ker ti hoče povedati, ker se ti zdi, ker se mu zdiš oseba, ki želi s tabo podeliti, tudi če ga boli ali pa če je vesel in je karkoli. Se pravi, Božja beseda reče, v tem odnosu se skriva vse. Ti se razveseljuj v meni, navdušuj se nad mano. Naj sem jaz, reče Oče Bog, tvoje veselje. To je tvoj del. Jaz ti pa izpolnim želje. Kaj potem spet naše? Zaupaj Gospodu, predaj svoje poti, zaupaj, da On to naredi in On naredi. Zdaj imamo pauzo.